tak delje takoj, po podpisu pogodbe in uvedbe v delo. Uvedba v delo pomeni, da bomo pač strani naročnika oziroma njegovih predstavnikov, da bomo dobili projektno dokumentacijo, s pomočjo katere bomo gradili in potem takoj, kar se le da, začetek del, saj je rok relativno kratek, mislim, da moramo končati konec maja, ne gre pa to za tak malo, mali obseg del, saj je pogodba vredna dobri 1 200 000 evrov neto.